Pozdravljeni. Povedala vam bom slovensko ljudsko pravljico Lisica in kozica. Gre pa takole. Nekoč je v lisičjo luknjico prišla kozica. In uboga lisica je bila čisto prestrašena. Sploh ni vedela, kako naj se znebi. Je kar jokala in stokala, oči je imela že vse rdeče. Potem pa je šla skozi grmičevje in tam je srečala volka. Volk vidi, kakšna je, pa jo vpraša. Ja, botrica, kaj pa se je zgodilo hudega? Zakaj si tako žalostna? Joj, volk, ko bi vedel, je rekla lisica. Moja luknica je prišla huda zver. Kakšna zver, je zanimalo volka. Joj, huda zver, je rekla lisica. Kozica. Pa dajte no, botrica, to pa ja ni nič takega. Pridi, izgnala jo bova. In sta šla volk in lisica proti lisičjemu brlogu. Sta prišla tja in volk vpraša. Kdo si, ki si notri? Se oglasi. Me, jaz sem kozica s kratkim repičem in dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila vsa rebrca. Volk se je prestrašil in ni hotel iti v luknico. Lisica je šla spet skozi grmičevje, pa je srečala zajčka. Zajček jo vidi, kakšna je, vpraša. Ja, tetka, zakaj pa ste tako žalostni? Kaj se je zgodilo? Joj, zajček, huda nesreča. V mojo luknico je prišla huda zver, kozica. Joj, ja tetka, eno kozo bova pa že izgnala iz vaše luknice, je rekel zajček. Je šel pred lisičji brlog in jo vprašal. Kdo si, ki si notri? Pa se je oglasilo. Me, jaz sem kozica s kratkim repičem in dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila vsa rebrca. Tudi zajček si ni upal lisičjo luknico, je kar šel. Lisica pa je šla in je šla spet čez grmovje in tam je srečala mravljico. Mravljica jo vpraša. Ja, tetka, zakaj ste žalostni? Kaj se je zgodilo? Povejte. Joj, nesreča. V mojo luknico je prišla huda zver. Kozica. Ah, bežite, no, jaz jo ženam, je rekla mravljica. In je šla. Je prišla pred lisičjo luknico in vpraša. Kdo si, ki si notri? Se je spet oglasilo. Me, jaz sem kozica s kratkim repičem in dolgimi rogovi. Prišla bom ven in ti zdrobila vsa rebrca. Mravljica pa je smuknila v luknico. Kozica je sploh ni videla, je bila tako drobčkana. Mravljica je šla, pa je pičila kozica. Kozica, se je ustrašila, je zbežala ven iz luknice, se je kar kadilo za njo. Kozice nikoli več ni bilo v lisičji brlogu.